Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Vlada Roberta Goloba še ni popolna, je pa že polnoštevilna. Vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Ste brali Bobre Janeza Jalna? Seveda ste jih. Malo kdo pa ve, da je ostrorogi jelen resnična zgodovinska osebnost. Povest o ostrorogem in njegovih koliščarjih se je na Barju prenašala ustno, iz roda v rod, dokler ji ni pisatelj Jalen pretvoril v roman. No, znanstveniki iz svetovno znanega inštituta Jozef Dajše N. Štefan pa so s pomočjo DNK analize in analize, kako naš premier drži veslo na supu, prišli do revolucionarnega odkritja. Robert Golob je direktni potomec ostrorogega Jelena. Pa saj je bilo, priznajte, že ves čas očitno. Ta neukročena frizura, možata drža in izgovorjava črke G, ki je bila značilna za bronasto dobo, ne puščajo dvomov. Mi pa ekskluzivno dodajamo, da ima Golob v svoji lasti še vedno kosti legendarnega belega bobra, s katerimi se redno posvetuje. Sedaj pa se lotimo 110. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali prvo aprilska ofenziva Ein Reich, ein Volker, ein René. Kriptomilionar, COVID odvisnik, reinkarnacija generala Maistra in kandidat za predsednika Slovenije. Naš posebni gost je Renato Volker René, najbolje plačani stand-up komik v Sloveniji. Renato, toplo pozdravljen v Faktorju. Res je toplo. Pravkar sem se vrnil iz Turčije, kjer je še topleje. Bil sem na prvi, drugi pravzaprav preselitvi las. Nave zanimam, kot Bobar. In pozdravljam vse gledalce in gledalke oddaje Faktor. In tudi tebe, Aljuš, seveda. Hvala lepa. Rene, predlagam, da greva kar direkt v žilo, tako kot smo mi navajeni. Poglej, leta 2012, ko je bil Borut Pahor izvoljen za predsednika republike, sledila sta dva zaporedna petletna mandata. Marsikdo ne ve, ne, da sta takrat vidva z vedeževalcem Blažom v bistvu naredila zmagovito strategijo Damjanu Murku, ki je tudi kandidiral. Potem pa je on tiste podpise, ki jih je zbral, prodal Pahorju in njemu prodal to strategijo, zaradi česar je potem bil Pahor izvoljen. Ja, vse to drži, z Blažem sva res imela zelo dobro idejo, vse smo izvedli. Damjan je imel pa samo en pogoj. In sicer, da se sme njegova slika uporabljati pri sladoledarju v Mariboru, na trgu Leona Štuklja, pri mešanem sladoledu, in sicer so jo imenovali prezident. Torej, celo sladoledno kepico v Mariboru si lahko pred volitvami dobil z imenom Damjan Murko, the president. In to lizanje teh kepic, to je bilo v bistvu našega političnega programa. Ne bomo rekli lezenje nekam, ker to je tako pravzaprav, bi človek rekel, vulgarno, ampak lizanje je pa taka zelo primerna beseda, še posebej, če je v igri kak pameten kornet, ne? Absolutno. In vsa ta v bistvu Pahorjeva strategija, ne, kako se približati ljudem preko družbenih omrežij, kralj Instagrama in tako naprej, vsega tega ne bi bilo, če ne bi vidva z vedeževalcem Blažem takrat to ščarala za Murka. Murko pa bo je na nek način izdal, ne, ko je to prodal Pahorju. Sta mu vidva to že oprostila? Jaz mu nisem oprostil popolnoma. Jaz sem celo protestiral na protestih, ki so bili proti prejšnji vladi, v majici z napisom Bolje Murko, kakor Pahor. Že z enega samega vidika, da nam ne bi bilo treba poslušati vseh njegovih popevk v 12 jezikih, kakor si je potem variacijo izmislil gospod predsednik Pahora. Ne? Da me ne hotel seveda ostati avtohtoni Slovenec, ne? Tudi on je potomec Bobra, se mi zdi. Gospod Pahor je pa seveda razširil zadevo na Evropsko unijo in širše, ne? In se potrudil v lizanju različnih jezikov, se mi zdi, ne? Ja. Zdaj, Rene, Damjan Murko pravi, da pač ne dobi dovolj velikih kondomov v Sloveniji, ne, zase, da mora hoditi po njih v Avstrijo. Me zanima, je to tudi bil del te vaše zmagovite strategije na predsedniških volitvah?
Veste, o velikosti spolovila je nehvaležno govoriti. Ja. Je pa res, da star slovenski pregovor pravi, a ne, velik penis v revni familiji, to je slaba tolažba. Ne? Mm-hmm. Nekaj časa že gre, potem pa se začneš sleko pred na estradi z glasbo ukvarjati. Ne? Ja, absolutno. Ja. Je pa res, ne, da ta tehnika, ki jo je pač izpilo potem Borut Pahor kot predsednik republike, ne, tehnika nastopanja na družbenih omrežjih, pa očitno daje rezultate. Ampak... Ja, veste kaj, nenavadno je, da se je gospod Pahor odločil celo za sobno kolo, a ne? Ja, v bistvu, goniš se, pa nikamor ne prideš, a ne? Tudi to je pravzaprav mogoče en tak... prevzeto iz naše strategije, ne? Uh-huh. Ker smo se zelo, zelo trudili vsi trije, in Blaž in Damjan in jasno, ne? Ampak mi smo prišli do meje, ko nismo mogli več, in potem je gospod Pahor pač ponudil prve kriptovalute in smo rekli, ne, prvi bitcoini so padli in smo rekli, no ja, boljše narko pa nič. Ne? Ja, absolutno. Ne? Pa tudi se mi zdi, na sabnem kolesu si lih tako žuliš, ne? Svoj občutek, tako kot ti praviš, za uspeh, ker bolj goniš, bolj nikamor ne prideš. Tukaj pride pa potem upoštev sladoled, ko sem ga omenil v začetku, ne, za hlajenje ran, to pomaga. Ja, ni kaj reč, ne, vse ste dobro naštudirali, ampak Rene, kot sam praviš, ne, ti nisi vrgal puške v koruzo, nisi se predal malodušju, vrgal si se v kriptovalute, si postal v bistvu prvi slovenski kriptomilionar, ne, vsi te bolj znani slovenski kriptomilionarji, od Damjana Merlaka in tako naprej, ti pač gledajo v hrbet. Kako recimo si se ti znašel v tem poslu, ki je za marsikaterega Slovenca še danes pač nek tabu? Jaz nimam nič proti, če me Damjani gledajo v hrbet, a ne? Ja. Ampak dejstvo pa je, da je treba gledati naprej. Uh-huh. In ljudje, ki so pred menoj kupovali kriptovalute, so jih potem prodali, šli so v turizem. Loginova sta kupila obdelovalno zemljo v Slavoniji, a ne? Ja. Jaz sem se pa odločil, da bom vse financiral in vse vložil v mojo stand-up komično kariero. Torej, človek, ki vloži vase, ki zaupa vase, seveda bosta Blaž in Damjan dobila svoj delež, a ne? Uh-huh. Ampak jaz rad rečem, sem sebičen. Mislim pa egoist, a ne? Ja. Rene, si pa tudi začetnik mnogih, da rečem tako, modnih ali pa stilskih trendov. Ne? Namreč znano je, da Slovenci hodimo na Hrvaško si popravljati zobe in tako naprej, ampak ti si bil pa prvi, pravi, zdaj si se ravno kar spet vrnil, ki je šel pa v Turčijo na presaditev las. Ne? Ja, ne vem, sicer nobene garancije mi Turki niso dali, ja. Ampak glede na to, da smo imeli predsednika Turka, ne, celo z umlautom za preglasi, ja. Sem pa zaupal te naši janičarski tradiciji, ne, ki je že izmed mnogih tradicij z juga. A ti veš, da so Turki gobe dobili ime po obliki turškega junaka, ki smo ga prej omenjali, ki ga sicer v kondom zatlačimo. Prav po tej obliki so dobili tudi, ja. Naše gobe so dobile, ja. Ne, ja. Tega nisem vedel, ampak kako, ja. Si ti recimo, Rene, preveril, da ti niso dali pač kakih neprimernih las, ne? Kako recimo, s čim oni zagotavljajo to kvaliteto, to poreklo pač teh... Zaenkrat imam še čepico gor, ne, a veš, ja, ja. In so mi rekli, da je ne smem dolje imati. Mislim, da je lahko čez ene pol ure snamem, pa bova potem videla rezultate. Težko ti pa zdaj povem, kako je. Malo me srbi, ne, malo peče, ampak na to sem navajen. Ja. A je med vami kriptomilionarji, a je kaj fovšije, ali ste pač v bistvu privoščite en drugmu uspeh? Se moraš razumeti, mi se zelo redko pogovarjamo s kakšnim kriptomilionarjem v naši vdaji, tako da nas zanimajo vse te umazane podrobnosti. V bistvu. Veš kaj, ti kriptomilionarji večinoma, ko me gledajo, kako napredujem, ne vedo, kaj bi z mano. Ker je pa zapravo hecno, ne? Ker jaz točno vem, kaj bi z njimi. Ne? In te zahrbtne igrice, jaz sem jih navajen. Za Damjana pravijo, da tudi, za Blaža pravijo, da tudi, da mi smo taki trije mušketirji, recimo, ne, ki se zdaj borimo zoper to, kako bi rekel, mogoče celo agresivno lansiranje novih in novih in novih kriptovaluta. Ne. Uh-huh.
ker mi smo vseeno na tistem nekem nivoju rožnatega, do škrlatnega, ne vem, če bomo prišli, ker ne vem, če več imamo več stopen kriptovaluta, ne, od bele do tirkizne, ne, in mi smo zdaj tam na roza nivoju, ne. Ampak je boljše biti na roza nivoju, trdno stati, kot pa biti, ne, švoh rdeča, ne. Ja, to se strinjam. Tega nisem sicer vedel prej, hvala ti. Tole me še zanima, preden si vzamemo krajši premor. Rene, zdaj pravijo, ne, vemo, vedeževalec Blaž je zelo odločen v teh svojih vdajah, pa to, ko ga vidimo na televizijskih ekranih, ampak v zasebnem življenju pa pravijo, da ni lokomotiva, da je on v bistvu bolj prvi vagon. Kako je s tem v resnici? Kolikor jaz vem, iz osebnih izkušenj, ja. Ja, bi lahko potrdil, da je bolj lokomotiva, ja. Je tudi v zasebnem življenju lokomotiva? Ja, rad piska, ja. Tista stara, alternativna. Ja. Zdaj, pozabil sem te na začetku vprašal, kako sta se videla sploh z Blažom spoznala, pa prišla na idejo, da bi Damjana Murka naredila za predsednika države? To je bilo pa enkrat, ko sem bil res v krizi in sem Blaža poklical po telefonu, sem ga vprašal za nasvet in potem sem rekel, Blaž, daj pomagaj, ker vem, da človek govori resnico, ljudje ne bi klicali kar tako, a ne? Ja, sigurno, ja. Sicer sem čakal v vrsti kar nekaj časa, da sem prišel do Blaža in potem je povedal, da je pravzaprav en tak primer že imel, a ne? In sicer mi je potem omenil Damjana in da je Damjanu na začetku karijere svetoval vse te njegove marketinške poteze. In če je za Damjana delovalo, potem ni vrag, da ne bo tudi zame. Je pa res, da jaz, ko sem bil zdaj v Beogradu pred kratkim na audiciji za pevske talente, nisem ravno dobro skozi prišel. Ko sem opravil to audicijo, mi je pristopil možakar pa je rekel, vidim, da imaš voljo, imaš volje, dobro pjevaš, samo ti glas ne valja. Aha. Tako da so me malo potolažili sicer, ampak jaz sem se odločil, pravzaprav, da bom postal prvi najstarejši balkanski gej reper. In sem rekel, hvala Bogu, da je Rambo Amadeus 14 dni mlajši od mene. Ja. Pa mi pravijo, pa se Rambo pa ja ni gej, ne? Ja, ja. Sem rekel, ja Rambo možno, da ni, ne? Ampak Amadeus, ne moreš biti Amadeus, ne, da bi bil gej. Mislim, halo, Mozart je bil pravzaprav prvi originalni Elton John, ne? Če pomislimo na te njegove čipke, puder, lasulje, muzika kičasta. Če bi on danes živo, bi on posnel po moje duet z Britney Spears, ne pa Elton John, ne? Ja. Tako da, ja. To pa drži, ja. Predlagam, da se zdaj vzameva krajši premor, ampak ne nama uvid, gledalke, gledalci se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem. Ein Reich, ein Volker, ein René. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami je še vedno Ein Reich, ein Volker, ein René, pogovarjava pa se o prvoaprilski ofenzivi na Slovenijo. René, zdaj ti si kriptomilionar, ne, postavljaš trende v vizualnem izgledu, v modi, hodiš na presaditve las v Turčijo in tako naprej, ne bi zdaj vsega našteval. Rekel si tudi, da imaš ambicijo postati najstarejši gej reper v bivši Jugoslaviji, ampak vse to zbledi, ne, ko spomnimo naše gledalke in gledalce na tvoje pravo poslanstvo. Namreč, ti si se odločil, da boš naslednji predsednik Republike Slovenije. Pa me zanima zdaj, kje je zorela ta odločitev, kako je dozorela in kako je prišla na dan. Jaz sem se ozrl po naši slovenski zgodovini in sem rekel, naša slovenska kura, uboga reva, vsi okrog nas, vse države imajo v svojem grbu orla. Vsi ti orli to našo bogo kuro kausajo. Zdaj jo je prišel kausati še golob, pa vsi vemo, kako majhna jajca golobi nosijo. In sem rekel, če lahko vsak tič tole kuro kausa, jo bom pa še jaz. In sem se odločil, da bom na naslednjih predsedniških volitvah seveda kandidat. A boš uporabil isto formulo, ki ste z vedeževalcem Blažom naredila za Damjana Murka ali kakšno drugo? Mi bomo imeli popolnoma inovativen pristop. Mi imamo že zdaj nekaj trojanskih konjev v igri.
Okay. Veš, slovenski jezik je problematičen v tem oziru. Če nekomu reče, da je trojanski konj, to razumemo iz tradicije, iz zgodovine, iz torej, antičnih legend, ne? Uh-huh. Kaj pa ženska oblika, ne? Če rečemo na mesto konj, kobila, je to lahko celo žaljivka. Yeah. Ampak mi imamo zdaj že pripravljene in trojanske konje, in trojanske kobile, uh-huh. Ki nam bodo pomagali priti v Petelješko palačo. Uh-huh. Gospa Pirc Musarjeva je že na nek način priznala, da zaradi moje kandidature ona več ne misli kandidirati, uh-huh. Ker bo ona potem svojega jeklenega konička naprej jezdila. Ne? Yeah. Zdaj pa ima dva, eden malo bolj mesen, eden malo bolj jeklen. No in jaz bom potem seveda za svojo novo strategijo trojanskih konjev in kobil, da ne bomo, mislim, ljudje ne radi imena uporabljamo, ampak recimo, prejšnja vlada nam je pod noge polena metala, rečemo temu, a ne? Uh-huh. Renica rečejo, kosti za glodanje, en primer je recimo Jaša Jenul, a ne? Uh-huh. No, ta vlada to tradicijo nadaljuje, je okay. Pa res, da je ta njena kost malo bolj mesena, gospa Nika Kovač, ne, oziroma gospodična Nika Kovač. Uh-huh. In te Niki Kovač, naši trojanski kobili, sem namenil celo eno izmed mojih pesmi z novega albuma, ki prihaja, predsedniškega okay. albuma. A ne? Sicer je pesem, ki sloni na slovenski tradiciji, ker sem se odločil, da bom kot zavedni Slovenec ne, sledil tem trendom uh-huh. nacionalizma. In sicer je to pesem dobrih znancev, z naslovom Nika Kovačeva. In gre tako. Nika Kovačeva, pila nič plačala, pil bi pa vsak fantič, plačal pa nič. Nika Kovačeva, pila nič plačala, pil bi pa vsak fantič, plačal pa nič, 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 nič. Uh-huh. No, upam, da bo z glasovi malo več kot nič, ampak yeah. mislim, da imam eno tako solidno osnovo v mladini predvsem, ne? Uh-huh. Ker jaz sem v končni fazi, bom zdaj star 60 let. Okay. In imam za sabo celo novo stranko, kajti aha. pred volitvami okay. bom ustanovil stranko Podmladek Desusa. Uh-huh. Kajti stranka Podmladek Desusa, to so, v njej smejo biti samo ljudje mlajši od 40 let. Po možnosti lahko imajo končano srednjo šolo, ni nujno, ker uh-huh. pri SDS-u se je pokazalo, da ni ne, nek prerogativ. Okay. In ljudje, ki bodo pristopili k Podmladku Desusa, bodo dobili pri 40. letu pokojnino, aha. plačali pa jo bodo z volilnimi glasovi, ker vsi ljudje v Sloveniji, polnoletni seveda, imamo volilno pravico. Uh-huh. Jaz kot upokojenec, podmladek SDS-a oziroma Desusa, pa ja. Ni velike razlike, pravzaprav, vam bom dal, gospod Pavel Ropar je ravno kar dokazal, da ne, gre to vse pravzaprav iz enega žepa, ja. Bom dal torej vam moj preferenčni glas, vi pa mi date pokojnino. Uh-huh. Ja, to se mi zdi super načrt, tudi ko mat, po moje se bo kar prijel, ampak ja. Veš kaj, Rene, ti moram povedati, iskreno si me zgubil tam pri trojanskih konjih, ker jaz sem mislil, da ti govoriš o našem avtohtonem trojanskem konju, ki je v bistvu bolj znan kot trojanski krof. Pa, ko si zavil v Grčijo, sem se malo zgubil. Ampak peva mi do naprej, nič hudega, sej, ja, do volitev. Meni je na trojanja se bom postavljal, to pa gotovo, da ne. Ja, ja, trojanski konj, se veš, trojanski krof, pa se človek hitro zmene. Ampak peva mi do naprej, sej, do volitev, imam še čas, da pridem nazaj. Izvoli. Jasno je, ne, da pač dr. Nataša Pirc Musar nima v predsedniški palači kaj več iskat, ko boš ti izvoljen, ampak iz zanesljivih virov sem pa izvedel, da pa nameravaš pa njega soproga pa ohraniti, da bi on še zmerom vodil damski program predsednika republike. Zakaj je taka odločitev? Ja, mi dva, to pa veva samo mi dva z Natašo. Uh-huh. Njen soprog se je namreč ponudil kot neke vrste kolateralna škoda. Aha. Kot nekdo, ki bi bil lahko nadomestek, če bi jaz dovolil gospe Pirc Musarjevi, da bi izvedla, izpeljala svoj mandat do konca, a ne? Uh-huh. In potem ga pa vprašal, kaj pa jaz dobim, a ne? Ja. Ja, no in gospod se bo žrtvoval, pravi, in rečva, da se je prvič izkazal, no, da smo imela probno vožnjo. Okay. Tako da, ko bo gospa zapustila parlament oziroma predsedniško palačo, bom gospoda obdržal. Imajo pa tudi oni podmladek, a ne?
Mislim, da je njun sin tudi že v politiko stopil, da v Žalah, mislim, da je celo kandidiral. Aha. Ampak mene peščanci ne zanimajo, jaz bom reč govedino, ne? Tako da bom gospoda Musarja. Ja. Ampak pod pogojem, da bo tistih 800 evrov, ki jih dobil vsak mesec, dal v dobrodelne namene. Aha, razumem, ja. Ja. V redu, pa bomo imeli vsi v Sloveniji nekaj od tega, tako rekoč. Ampak, recimo. Rene, zdaj ti si jasno od vsega začetka, ko si napovedal to svojo kandidaturo za predsednika republike, si rekel, sedež ne, države, prestolnico bom preselil iz Ljubljane v Maribor. Ne? To se mi zdi kar taka šokantna odločitev. Zakaj tako? Ja, če že izhajava iz Ein Reich, Ein Volker, Ein René, ja. Kot je rekel naš slikar avstrijski, ko je obiskal Maribor, naredite mi to deželo spet, on je rekel nemško, ne? Jaz bom pa rekel, naredite mi to deželo spet slovensko. Maribor je pol bolj slovenski od Ljubljane, po tvoje. Če imamo majstra, halo? Ja, to je res. To je res, ampak odkje ti, recimo, to si prek vedeževalca Blaža zvedel, da si ti pač reinkarnacija generala majstra ali kako drugače? Ja, to je bila pa, to je pravzaprav precej dolga zgodba. Blaž me je namignil, da bi jaz lahko bil reinkarnacija gospoda generala majstra. Sam nisem čisto prepričan, ker moj oče prihaja po avstrijski liniji, mama po italijanski, tako da ne, tukaj imamo opravka tudi s fašizmom. Imam tudi zelo rad suši, a ne? Ja. In če pogledamo, da je suši iz Japonske, da je to v bistvu ne, os zla, bi moral nekako priznati, da imam fašizem v krvi, ampak ga nimam. Imam pa neke vrste nacionalizem, ki lahko vodi seveda do fašizma. Ne? Tako da jaz zaenkrat lahko rečem, jaz sovražim vse enako, potem pa se morajo dokazati, če želijo, da bom imel rad vse enako. Ne? Ampak vsem se mi zdi ta simbolika precej močna. Ne? Ti govoriš o konjih, pa general majster na konju in tako naprej. Ne? Prvo aprilska ofenziva in tako dalje. Se mi zdi, da je, tukaj so neki nastavki, ki bi lahko bili realni. Ne? Veš, kaj najpomembne, Aljuš, pa je, da imam na svoji strani jaz že zelo močno armado, ki pravzaprav generala majstra po božje časti, to so nogometni navijači Viole, Mariborskega nogometnega kluba, ki imajo tudi z mano zaenkrat kar nekaj problemov, ampak mislim, da bom lahko enega po enega prepričal, da sem jaz pravzaprav najboljša alternativa, najboljša možnost. Recimo celo, to so mi celo Srbi priznali, recimo Srbi so poslali svoje najboljše umetnike v Maribor, Đorđe Balašević, Bora Đorđević. No, in ko sem jaz šel dol, sem rekel, Maribor pa svoje najboljše pošilja vam, to sem nažalost jaz. Aha. In sem jim celo nesel, veš, zadarilo Mozart kugle. Sem rekel, ko smo se Slovenci osamosvajali, smo predvidevali, da bodo naši lipicanci Mozart kugle srali, ampak ne, mi se še zmeraj s kindrekom obmetavamo, ne, tako da. Ja. Nismo še čisto tam. Ampak je pa res, da je konjski gnoj najboljše gnojilo, ne? Tega pa nisem vedel, ja. Ker ne bo kvaliteten. Ja, Rene, se ne bojiš, če staviš na Viole, Maribor, majstra in tako naprej, da boš težko glasove nabiral v kakšnem drugem delu Slovenije, recimo v Ljubljani ali pa še kje bolj na jugovzhodu in tako naprej? Veš kaj, Slovenija je cela mavrica. Jaz bom pa začel pri Violčni z enega spektra, a ne, in potem se bomo širili po celi Sloveniji. Zdaj, verjetno boš kampanjo financiral sam, ne, kot najbogatejši kriptomilionar, pri nas imaš verjetno denarje dovolj. Jaz se recimo celo v zadnjem času veliko družim z direktorjem Nove KBM, gospodom Johnom Dinhovom. On celo z menoj nastopa v mojih stand-up nastopih. Celo na festivalu Lent je že nastopil, mislim, da celo dvakrat in da bo letos tretjič. Letos je namreč 31. festival Lent in na stand-up odru bo torej gospod Bančnika, ne, ki mu bo dodelali družbo nogometaš, Tavares, bivši nogometaš, Marko Tavares, Filip Flisar, smučar, Sixpack Čukur, reper, bova dva, in Bor Greiner iz Radia City. Tako da smo tudi medijsko podporo, finančno podporo z različnih koncev in ko smo lani prišli gledalci na prvo predstavo, sem tistim, ki so bili zaposleni, oziroma so še verjetno nekateri, na Novi KBM rekel, da naj vstopnico pa le prihranijo,
ker letos, ko se bodo začela odpuščanja po združitvi z OTP-jema, ne, in bo ta vstopnica zelo prav prišla, to bo vredna več kot katerakoli kriptovaluta za ohranitev službe. Ne. Ja, absolutno. To zgleda kar zmagovita podporna ekipa. Ja. Kaj bojo recimo, Rene, tvoje prve poteze, ko boš izvoljen za predsednika republike, poleg tega, da boš recimo sedež države prenesel v Maribor? Zdaj, če bom preveč povedal, ne, ja. Ljudje so potem, te radi držijo za besedo. Tako ja, da, včasih je boljš, da te primejo za besedo, kot za kaj drugega, ne, če sva iskreni. Včasih je boljše, da za kaj drugega tudi namet za besedo, ne, ker ti se mama. Ne. Odvisno od situacije, ja. Ljudje ja. besedo radi hitro požremo, ne. Je pa res, kar Slovencem obljubiš, pa ne izpolniš, ti oprostijo. Čim pa nič ne obljubiš, pa jim pa nekaj malega daš, pa zmeraj hočejo imeti še več. Zdaj so recimo zelo jezni, ker morajo odplačevati bone, ki jih je dala prejšnja vlada preko davkova. Ne? Uh-huh. Ja, ne? Brez nič ni nič. Ja, brez nič se še čevelj ne obuja, kako že gre tisti naš... Brez muje se še čevelj ne obuja. Brez muje, ja. Aha. Okay. Ampak mujo se zvede, ko piše menda. Ja. A si slišal, da si pali pri muje tu, ja. Da nam bodo spomenik postavili v Ljubljani, mehki Č. To sem pa nekaj slišal, ja. Tudi teb? Tudi meni, ker jaz sem eden izmed tistih, a veš, precej Slovenke, pa tudi nekaj Slovencev, jaz sem med njimi, ki imamo radi trde, mehke čoje, a veš. A, tako razumem. Da to je čisto na mesto. To je pa čisto slovenska stvar, ne? Se pravi, absolutno. Trdi, mehki čo, obe strani. Ne poznavi, Hrvati se ukvarjajo s ščejem. Ja. No, Eurosong so poslali pesem z naslovom Šč, s črko, ki je sploh v abecedi nimajo. Ti se še hujše pol, praviš. Ja. Ja. Rene, veš, kaj me še zanima, ne? Tudi nekdanji ameriški predsednik Donald Trump na nek način napoveduje, da bo ponovno kandidiral na predsedniških volitvah v ZDA. Malo kdo pa ve, da sta vidva pač preko prenosa misli ves čas na zvezi in da nekako usklajujete te svoje predvolilne predsedniške aktivnosti. Ne? Jaz sem Melanijo prosil, če me hoče priklopiti na njega, ni to čisto brežično, a ne? Ja, ja. To smo le malo bolj analogna, oba dva sva le že malo v letih, a ne? Okay. In ja, on mi je pravzaprav že čestito za zmago, tako da ne, mislim, z tega stališča je zadeva potrjena. Hkrati pa mi je tudi iz Rusije prišla depeša, da naj se ne bojim kandidirati na volitvah, aha. ker, ko zmagam, bom eden izmed ustanoviteljev novega društva neuvrščenih. Ja. Super, to so dobre novice tudi za Slovenijo, ne? Veliko res na področju turizma in tako naprej lahko tu veliko pridobiti. Edini pogoj je, ja. Da pristanem kot predsednik na to, da bo Slovenija postala novi Berlin oziroma nova Ukrajina, da bo je pač polovico vzeli Rusi, pol pa Američani. Razumem. Ampak glede na to, da imajo že tako ne, tujci večino ja. Vlasti, ta kompromis lahko sklenemo. Pa še ja. Plin so obljubili Rusi. Lej, v resniču se bo tisočletni sen Slovenije, če do tega pride, da je meja na Trojanah, ne? Ja, tako je. Pa Mađari bojo dobili morje, to sem moral pristati, to brez tega ni šlo, ja. V redu, lej, pač, če ne gre drugače, tudi to nekako preživimo. Zdaj, Rene, samo to me zanima, ne? Glede to, da ste s Trumpom tako povezane, ne samo preko misli, tudi analogno praviš, ga nisi mogel nahecati, se nekaj časa še imaš za to, da recimo zamenjata, da ti dobiš Melanijo, pa on dobi soproga zdajšnje predsednikice republike? Ah, Melanija. Mi dva z Melanijo imava dolgo zgodovino. Poskusila sva ene trikrat, štirikrat. Ja. A to njeno torto ali kaj drugega? Potem si mi je celo kip postavil dol v Brežicah, ne? Ja, ni bila zadovoljna. Zamedla mi je, ker tista plava barva ni bila prava plava barva, ne? Aha. Občutljiva je. Je pa res, da sva imela za Donaldom, ne? Mava istega presajevalca las. Aha, okay, ja. Tako da, tako kot so meni naredili, so tudi njemu, ne? Čeprav zdaj mislim, poglej na uro, mislim, da je zdaj že čas, da preveriva, kako da se držijo, če ti je prav. Ja, to boš ti vedel, ti si strokovnjak, jaz sem samo... Rekli so mi, da lahko kapico snamem, pa da mora biti vse v redu. Okay. Ja, jaz mislim, da lepo grejo dol, ne vem, kaj ti praviš. Donald. ali to ni v redu, da gre dol? Veš kaj?
Hijaba ne bom nosil, bom pa dal kapico nazaj gor. Aha, okay. A ni hecno v Sloveniji? Kako se naše feministke borijo, da bi ženske na vzhodu, pa dol na jugu v arabskih deželah, da jim ne bi bilo treba nositi hijaba pokrivala, da bi ga pa v Sloveniji lahko? Jaz to težko razumem. Ko si ti to razlagaš, recimo ti, ki si tak svetovlan in tako naprej? Jaz zelo rad potujem po Bližnjem vzhodu. A to na leteči preprogi, kot te zdaj moderno za kriptomilionarje? Pravkar sem celo zvedel, da so Iračani, pardon, Iranci iz Irana, torej, letos niso premaknili ure. So rekli, dozas imamo. Dozas imamo. Podobno kot... Kaj to zdaj pomeni, da imajo en dan, eno uro več na dan tam, ali kaj? Da ima dan 25 ur, ali kako? Ja, tako, ja. To je ta kripto ura, ki so jo dodali. In ima je kaj predpisano za to eno uro, to morajo porabiti za rekreacijo? Ja, tisto eno uro ženskam ni treba rute nositi, ja. Aha, tisto eno, ja. To pa se mi zdi tako v redu, ne? Ja, postopoma, ne? Ja, postopoma. Počasen prehod v naš zahodni svet. Res je. Recimo tudi stranka Levica je pisala zahvalno pismo v bistvu na Iran, ker ne vem, če veš, ampak muslimani uporabljajo desno roko za hranjenje. Leva roka je pa za osebno higieno in za umazane stvari, temu rečemo. Torej, včasih smo mi rekli, da je leva roka slaba. Ne? Uh-huh. No, in feministke arabske zdaj celo vztrajajo, da hodijo po mestu, v javnosti, z moškimi v štric, ker časi so morali hoditi za njimi. Ne? Aha, so so imeli lep razgled, ampak. In zdaj hodijo, hoče hoditi ob njih. Tiste najbolj radikalne celo zahtevajo, da jih može za roke držijo. Madonna. Ja, ampak moški so pristali na to pod pogojem, da jih lahko držijo samo z levico. Ne? Razumem. Ja. A pa so kaj razširiti mogli pločnike zdaj zaradi tega, ker verjetno je zdaj tudi malo, pač ni več udobno, če ženske hodijo usporedno z moškimi. Ne? Imajo prostora ali kako? Tudi to je eno od pravil, da mora ženska hoditi na oni strani, ko avto vozi. Ja, da je moški zaščiten. To se mi zdi nekako smotrno. Ja. Ampak ko omenjaš levo roko, Rene, ne? Malo kdo ve v Sloveniji, da si ti v bistvu kriv za to, da je Franc Trček, nekdanji poslanec, prestopil iz stranke Levica v stranko socialnih demokratov. Ne? Namreč on je nekoč eno to svojo levo roko pač nečisto položil na tvoje desno koleno. Ne? Mislim, da imamo celo fotografijo tega dogodka in ti si seveda tako popenil, da si ga nagnal ven iz stranke Levica v socialne demokrate. Zakaj je takrat šel? To, ker je to mejilo na nadlegovanje. To je enostavno nesprejemljiva poteza, da se nekdo z Levico dotakne desnice. In ko je prišel na mojo predstavo v Mariboru, sem mu celo rekel, da zdaj, ko ni več v Levici, lahko ustanovi stranko sezonskih delavcev. V konci fazi skače kar nekaj poslancev iz ene stranke v drugo. Tako da je lahko njen predsednik. Ko boš ti predsednik, boš temu naredil konec ali boš to še bolj spodbujal? Ker te skoki, če drugega ne, prispevajo k pestrosti političnega življenja v Sloveniji. Glede na to, da sedanji premier skače čez plota, tako bomo težko omejili te skoke. Razen seveda, če govorimo o smučarskih skokih, o stvarih, ki so nacionalnega športnega značaja, te bomo spodbujali, seveda. Ne? Tole me zanima, Rene, ne? Ko že govoriva o sedanjem premijeju, ne? Golob, Gaber, Bober, astrologi, Jelen, ti nekako ne pašeš v tak kontekst. Ne? Misliš, da to ne bo odbijajoče za volivce na volitvo? Dvomim, zato ker jaz imam pravzaprav nov predvolilni slogan, ki sem ga tudi v Kino Šiška nedavno povedal, zbranim politikom in tudi članom Levice. Bili smo namreč na prireditvi, ki je počastila 200. izdajo številke Kralji ulice, za katere tudi pišemo. Ne? In sem rekel, da bo moj volilni slogan bolje tič v riti kot golob na strehi. Aha, razumem. Zdaj, če kao tič je, če kater golob, ne, to zdaj ni pomembno. Tudi ampak ne, v bistvu vseeno, čigava. Se mi zdi pa smiselno. Ne? Ja, rit je verjetno tudi vseeno, čigava. Je. Ja, ampak ali tukaj pa nisi več tako benevolenten? A veš, kaj se pravim, sem sebičen malo, ampak egoist pa tudi nisem. Ne. Mislim, za volilni uspeh je treba tudi kaj pretrpeti, ne? Ja, to je pa res. Ja. Stopno kolo, ne, pride spet na misel. Ja, res je.
Rene, v prvem delu daje si rekel, ne maram piščancev, prisegam na govedino. Ne. Zdaj, uradna politika Slovenije je nič piščancev, nič govedine, ne, samo sočivje. Kako bo to pod tvojo vladavino? Ja. Korenček ne, nam ostane. Okay. Če spremljaš moderno komunikacijo na internetu, obstajajo tudi emoji. Yeah. Med njimi je emoji melancane. Aha, okay. Ki kamot nadomesti govedo. A ne? Proteine imamo tudi v mleku ponovem. Okay. Kako bomo pa naredili s tem, da... Kaj pa ribe? A ribe so dovoljene? Ja, lej, jaz mislim, da če boš ti pač... Peš. Ein Reich, ein Volker, ein René, uveljal v politiko, bo tako, kot boš ti rekel. To bom jaz kar mogel po mizi udariti, a ne? Ja. Ja. Pa si nemajen drugač tako po mizi udariti, ali boš raj prosil svojega prijatelja in sotrudnika, vedeževalca Blaža, da on po mizi udariti. Viš kaj, Blaž mi je celo rekel, ne, ko sem ga zdaj pred kratkim vprašal, glede govedne pa beguncev, ne? Da se v pa kmetov, pa teh štrajkov, ki se dogajajo, ne? Ja. Da je baje bolje biti begunec, kot pa junec. Da je več koristi od človeka, ki je plačan kot begunec, kot pa od tistega, ki vzgaja junce. Kar je veto res, ne? Ja, to bi se kar strinjal, ja. Ampak veš kaj, počasi se bliže v koncu najenega današnjega pogovora in morava tudi te manj prijetne teme obdelati, ne? Kot je recimo ta, neke širijo se neke zelo namerne govorice, da ko boš ti predsednik republike, bo vedeževalec Blaž imel oddajo na vseh slovenskih televizijah med 6. in 8. zvečer in da bomo vsi Slovenci obvezani gledati te njegove televizijske oddaje. Koliko je resnice v tem? Večina oddaj, ki jih že gledamo, je pravzaprav tudi neke vrste vedeževanja. Ne? Uh-huh. Večinoma bi radi verjeli, pa vemo, da so lažijo. Ne? Ja, ampak ja. Kličemo pa vseeno, ustrajamo pa vseeno, gledamo vseeno, komentiramo in glede na to, da je Blaž bil res eden izmed prvih, ki me je podprl pri kandidaturi, mu nekako moram vrniti uslugo. Ne? Ja. Imaš pa ti še eno svojo, se mi zdi, čisto za konec temo, ne, ki bi jo rad obdelal v naši današnji vdaji, pa evo, izvoli beseda je tvoja. A veš, ljudje zelo pogosto pravijo, prihaja mesec juni, parada ponosa, zakaj je treba okrog tega to krebatirati, saj ni važno, kdo s kom spi, vsi smo eno te isto. Mogoče smo res vsi iz družine, ne, homo sapiens, sapiens, da se vrneva gospodu Golobu na začetek, ne? Ja. Torej, vsi smo iz homo sapiens, sapiens, samo jaz sem malo bolj homo sapiens, pa rad govorim o teh stvarih, ne? Okay. In tam, kjer smo homo sapiensi, je tudi veliko homofobije. In jaz sem si izmislil, kot si prej omenil kondom na začetku, kondom za homofobe. Aha. In sicer je to. Uh-huh. Velikost je pomembna. Ja, vidim, ja. Tehnika naj tudi. Občujejo, ja. Samo naj se ne razmnožujejo. Uh-huh. Za otroke gre, a ne? Ja, to pa zmeraj. Ja. Janič, Renato Volker, René, najlepša hvala za tvoje današnje gostovanje v naši oddaji. Veliko uspeha na predsedniških volitvah, še veliko kriptomilijonov in pa seveda naslednjič, ko greš v Turčijo na presaditev las, upam, da ko boš prišel nazaj, boš lahko brez čepice. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kako uspešno Renato Volker René nateguje Slovenijo, že 866. sicer pa prvoaprilski faktor na TV3. Gledajte na našo oddajo tudi jutri, mi pa se v živo spet vidimo v ponedeljek. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.